V današnjih glasbenih minutah pogostimo zanimivo slovensko zasedbo Maskara, ki izvaja osupljivo glasbo portugalskega fada in argentinskega tanga. Dobro jutro želim Poloni, Miti, Vojku in Damjano. Dobro jutro. Izpustil sem špansko glasbo, ne? Naštel sem pa portugalski fado in argentinski tango. Kako bi opisali to glasbo, da si jo znamo predstavljati še preden ji prisluhnemo? Jah, predvsem je to glasba ljubezni, strasti, močnih čustev, globine, tako da zelo zanimiva za kakšne ljubitelje močnejših čustev. No? V vaši skupini je Damjan, ne, se mi zdi, da ki pa najbolj povezan s to glasbo, ali ne, ali se motim? Pa ne, mislim, da smo vsi zajedno, da smo vsi skup povezani in da enostavno vsi čutimo isto do te glasbe. Dejstvo je, da je meni to padlo na pamet, mislim, ta projekt, to je dejstvo, ampak vsi skup prispevamo enako našem bendu in smo veseli, srečni, ker nastopamo. Vi poznate tudi v bistvu še globje definicije tega fada, tanga in te stvari, ne? Se predodajo, ste bili zelo globoki. Da, to je bilo predodaje, ne? Podajo se drugače, ne? Enostavno, to je glasba velikih čustev in mi se dobro znajdemo v tem, to nam dobro gre, izobraženi smo, to smo seveda, to je vplivalo na kvaliteto našega izvajanja v bendu, to je to. Maskara pomeni kaj? Maskara, to je pač bila ideja. To so maskara kot ženske za trepalnice, kaj druga? Ne, ja, lahko to bi si tudi tako človek predstavlja, no? Ampak osnovna ideja je bila, to po špansko pomeni maska. Aha. Meni je bilo zelo zanimivo, da se kot za neko masko, da se skrivamo, ne? Itak vsi ljudje, sploh pa glasbeniki. Obenem vse pokažemo, ne? Vse damo od sebe, ampak noben ne ve, kaj to je. Vsi pa čutijo, da je to vse, kar imamo, ne? Imate maske, glasbenike? Ok, prav. V takem smislu. V takem smislu, ne? Prebral sem tudi nekje, da je to glasba, ki igra po noči, prihaja z luno in umira soncem. Kaj pa se zgodi s to glasbo zjutraj? Ja. Ne glede na to, da jutranji program, ne, umrla ne bo, ne? Jaz mislim, da se ta noč v tem primeru malo podaljšala, no, v jutro in da bo zaživela tudi ob tej uri. Pa najbolj prijetno poslušati to glasbo zvečer, ob čem? Ja, seveda, zvečer, ob svečah, ob kozarcu rdečega vina, v dobri družbi. No, pa si predstavljamo ta večer z dobri dve minuti. Zaigrali boste skladbo Roza Branka in Maskara kvartet. Izvolite. Time, you know.
Ja mora so žajdu, kolja roza vranka, ponja roza opajdu. Kajm, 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 ja mora so žajdu, kolja roza vranka, ponja roza opajdu. Kolja roza vranka, ponja roza opajdu. Kolja roza vranka, ponja roza opajdu. Roza Branka in Maskara kvartet, precej strastna melodija, precej strastna skladba, so po večini takšne? Ja. Zdaj, to smo prej rekli, ne? Ja. Je dovoljeno so tudi pri tej glasbi zavrtet, zaplesat? Ja, zelo zaželjeno. Seveda, pri tangu predvsem, no. Je potem tango ples, moraš ga potem verjetno znati, ne, obladati. Ja, to je šele zanimivo. Vi ga znate? Ne, jaz nemam pojma. Je, ne, seveda, se ste na odru, ne rabite plesati. Že prej je Damjan omenil, ne, vsi ste izobraženi, vsi ste akademski glasbeniki. Zakaj ste izbrali to zvrst glasbe, ki pa se mi zdi, da ni ravno najbolj komercialna, ne, pa se mi zdi, da vsi dan danes delajo za denar. Kdo se čuti najbolj poklicanega za ta odgovor? Lahko? Evo, Vojko. Pač mi kot klasični glasbeniki smo poiskali izziv še nekje drugje, drugačna glasba, druga čustva, druge strasti in smo poiskusili, če se lahko najdemo tudi v takšni glasbi, ki nam pa seveda v začetku mora biti tudi všeč, ne samo da jo igramo zaradi nekih drugih razlogov, seveda nam mora biti pri srcu in pa da se malo poskusimo še druge. Zdaj verjetno je iluzorno pričakovati, da bi lahko, ne vem, naredili nek ogromen koncert, 20 tisoč ljudi, najstnice v spredju in tako dalje, ne. Je to verjetno ni vaš niti cilj? Pa seveda ni. Druga stvar, takšna glasba je rezervirana za manjši krog ljudi, ne. Tudi kot klasična glasba, tako da to sploh ni bil naš cilj. V Banja Luki smo recimo imeli čez 300 ljudi na koncertu, kar je za nas bilo gromozansko, ne. V Sloveniji je publika, ki posluša to glasbo? Ja, kjerkoli smo igrali do zdaj, igrali smo čez 50 koncertov v 10 mesecih, kjerkoli smo igrali je bilo na bitu polno, pa vse kraje Slovenije smo igrali, tudi po bivši jugi, ne. Zdaj načrtujemo igrati malo na zahodu. CD ste izdali? CD smo izdali, to je naš prvenec, naš prvi CD, 10 komadov je gor. Lahko ga naročite prek interneta. Ali pa lahko ljudje tudi verjetno kupijo na vašem koncertu? Točno tak, jutri igramo v KGB ob 9. 12. aprila igramo v Zlatnom zobu. Svi podatki su gore na našoj spletni strani www.maskara.si. Znači, koga kaj zanima, lahko se pozanima. Krasno. Najlepša hvala vsem za obisko studija. Lepo se imejte in še obilo uspeha, pa ti strasti pri igranju, ne? Hvala vam. In lepo vabljeni na koncert. Hvala.